Dober večer, spoštovani gledalci in gledalke. Naslednjo uro z vami Irma Ogorevc iz Planeta Zdravja. Za današnji večer sem pripravila, težave, pomoč pri težavah z hormonskimi motnjami, katerih je vsak dan vse več zaradi stresnih situacij, zaradi obolelosti ljudi, zaradi nihanja v temperaturah pri ljudeh. Ogromno jih ima covid težave, pa tudi druge težave drugih oblik viroz. Zato je teh odstopanj v hormonski strukturi zelo veliko. Veliko ljudi trpi za dosti težav, še dosti časa pozneje, ko so preboleli covid obolenje in ga, katero se zadnje čase vse več ponovno pojavlja. Virozo z oznako covid se bojijo že vsi ljudje, zato sem se odločila, da bom posebej pripravila vse težave, s katerimi se ljudje obračajo na nas in iščejo pomoč, ker ne najdejo več izhoda. Po prebolelih virozah in raznoraznih febrilnih stanjih se še zmeraj ti ljudje ogromno potijo. Tudi če niso to ženske v menopavzah, tudi moški, da se znojijo tako, da se morajo večkrat ponoči preobleči. Imajo, ko vstanejo, vrtoglavice, mrzle noge, mrzle roke. Ta oblivanje v glavo je kot ogromen naval toplote. Veliko od njih ima tudi motnje v prebavnem sistemu, ogromno srbenje kože in zadnje čase vse več odpadanje las. Torej, potenje je eden od znakov, da naš imunski sistem z vsemi hormonskimi vplivi na regulacijo naše temperature in našega obratovanja telesa ne uspe ohladiti drugače telo, kot da pospešeno cirkulira, da se znoji, da odvaja ogromno vode, da pride tudi do obolenj, ki so sopotnica vsega tega, predvsem obolenj ledvic, da imajo prebavne motnje in težave z ogromno bolečinami. Potenje je lahko tudi zelo nadležno, tudi v toku dneva in ima zaradi ogromno hormonov v tej hiperfunkciji tudi posebej neprijetne vonjave. Ogromno se zgodi, da imajo srbenje kože, tudi srbenje spolovila, ker poraste zaradi slabe odpornosti in hormonskih motenj tudi Candida albicans, ki se razvija ljudem tudi v samih ustih, imajo obloge z grdim zadahom, da ne govorimo, da imajo težave tudi z partnerji, zato ker imajo vnetje zunanjega in tudi pri ženskah tudi same nožnice. Vse te stvari pripadajo napačnemu hormonskemu balansu v našem telesu, s katerim se srečujemo terapevti izven tradicionalne medicine, terapevti, ki se ukvarjamo z več načini naravnega pristopa k popravljanju telesa in uporabljamo naravne stvari, s katerimi ljudje rešijo te svoje probleme. Potenje. Zbrala si bom prvo potenje. Potenje je lahko zelo nadležno. S potenjem izgubimo ogromno tekočine. S potenjem izgubimo tudi minerale, predvsem sol, kar je lahko privede tudi do dehidracije. Ljudje, predvsem starejši, to občutijo kot nemoč, kot bolezen,
ker so bili naučeni tako, da so se znojili, ko so imeli visoko temperaturo, so pač ležali par dni in je bilo dobro, to se pa lahko vleče mesece in mesece. Pri vseh oblikah potenja, pa naj bo to v glavo, lahko se potimo tudi hrbet, roke, cel prsni koš, lahko tudi celo telo, uporabljamo olje 12, ko ga namažemo, čutimo boljšo cirkulacijo, čutimo, da naše telo odreagira na naravne substance, ki so v olju 12, in v nekaj dneh je tudi se naše telo preneha znojiti, ker uredi svoj disbalans tudi in svoje pretoke, tako krvi kot tudi limfe. Seveda ne smemo pozabiti na pravilno funkcionalno hrano. Ogromno žensk, zelo mladih, tudi 45 let, jih okarakterizirajo v predmenopavzno stanje in je potem zato tudi zdravnik reče, to je pa čisto normalno za vaše stanje, ker ste v predmenopavznem času in je to sestavni del tudi tega obdobja vašega življenjskega obdobja. Ni res. Menopavza ne pomeni oblivanje. Menopavza pomeni prenehanje menstruacije, ker smo toliko stari, pri 45 letih, pri takih možnostih življenja in hrane je to zelo prezgodaj. To se pravi, da je to pogojeno tudi z disbalansom v količini zdravja. Torej, ženska, ki ji preneha menstruacija pri 45 letih, še zdaleč ni zdrava. Danes imamo vse možnosti, da naše telo deluje dobro, da ga lahko popravimo, ni primanjkljaja hrane, kot je bilo včasih. In polivanje še in tako znojenje pri 45 letih je znak veliko večjih težav z zdravjem in z delovanjem našega telesa, zato o njemu tudi govorimo in lahko mirne duše rečem, da vsaka ženska, ki je prišla pri nam ne glede na svoje leta, je dobila rešitev za svoje znojenje. To se pravi, da je maček tiči v drugem grmu. Vrtoglavica, ogromno starejših ljudi ravno z neravnovesjem v količini mineralov, v slabi cirkulaciji glave, nepravilni predvsem, ki jo opažamo mi pri vseh meritvah, ki jih opravljamo, je ravno ta vrtoglavica vedno pogojena z slabim ali bolje rečeno napačno cirkulacijo v glavi. Premajhna količina krvi ali pa premajhen pretok krvi v možganih ne daje dobrih rezultatov v delovanju. Prav tako prevelik ne in vse je odvisno od temperature v naši glavi. Zato je za vse terapevte Planeta zdravja važna meritev temperature na večjih mestih telesa, kar jo opravljamo. In če tukaj vidimo, da je glava pretopla, vemo, da vse žleze, ki so odvisne od toplote, delajo narobe, delajo pospešeno. To se pravi, žleze, ki delajo pospešeno v glavi, so hipofiza, epifiza, hipotalamus, tudi ščitnica je v glavi, čeprav je v vratu, delajo drugače. Če delajo preveč žleze v glavi, poženejo delovanje tudi vseh podrejenih žlez. To se pravi, pretirano deluje tudi timus, pretirano deluje nadledvična žleza, pretirano deluje tudi spolne žleze in tudi žleze v celem našem telesu, tudi vranica je lahko v hiperfunkciji, žleze tudi žleza, želočna žleza izloča preveč kisline, lahko je v hiperfunkciji tudi naša trebušna slinavka, ki z dolgotrajnim pretiranim delovanjem tudi opeša in dobimo seveda diabetes mellitus tipa 2. Torej, kako zelo pomembno je, da ima telo pravilno temperaturo, da lahko žleze in organi, ki jih ima, urejajo pretoke tako krvi in limfe in da ne potrebujejo
takega načina ohlajevanja ali takega načina, kot je pretirano znojenje. Zame kot poznavalca vsega tega pomeni potenje hitro gretje. Kaj to pomeni? Da telo, kadar se mi znojimo, telo nima dovolj energije, toplote, da bi permanentno vzdrževalo pravilno telesno temperaturo, zato občasno, ko se ta temperatura v notranjosti dvigne, požene kardiovaskularni sistem, da hitreje teče, to se pravi, se pojača puls in je s tem tudi pojačan pretok tako krvi in limfe, da bi se to telo ohladilo. Če ponazorim to z v enem dejanju, recimo, gremo na kosilo, pojemo eno juho in se vsi oznojimo. Vemo, da to ni prav. Takrat telo pač, ker mu dovajamo še toplo juho, zbere dovolj moči takoj, da lahko tudi vse tiste dele, ki so podhlajeni, lahko tudi segreje. Ker imamo pa v koži kontrolo temperature, in tako kontrola za hlad, kot tudi za povišano temperaturo, telo vklopi tudi znojenje, tudi hlajenje tega dela, da se ne bi slučajno določeni deli telesa pregreli. Pri vrtoglavici vemo, da je motnja tako v temperaturi kot v pretoku krvi v naši glavi. To srečujemo pri skoraj vseh ljudeh. In ravno meritev količine krvi, ki teče skozi našo glavo, skozi naše možgane in temperatura, nam lahko daje odgovor, da napačna cirkulacija v glavi, povišana temperatura ustvarja velike težave v celemu telesu, kreira najtežja obolenja. Zato je tako zelo pomembno, da se ljudje tega zavedajo. Kako pa to ugotovijo? Zelo preprosto. Zmerimo temperaturo pod obema pazduhoma. Večina ljudi, ki pride v Planet zdravja, nima niti 35 stopinj. Kaj to pomeni? Podhladitev telesa pomeni, da telo ni sposobno s hrano, ki jo ti ljudje uživajo, ustvariti toliko toplotne energije, da bi se telo pravilno na vseh delih telesa segrelo. Kako opazimo, da so pregreti otroci? Da pri otrocih je povišana temperatura, da so drugačni, so hiperaktivni, lahko tudi mladostniki. Imajo en kup mozoljev, če so pregreti na obrazu, če greste po Ljubljani in gledate mladostnike, imajo take akne, da boh pomagaj. To se pravi, vprašamo se, a ti otroci sploh jejo hrano, ki ustreza, a zdravo jejo. A njihovi starši vidijo, da njihov otrok z nekaj ni v redu. In kaj je koža? Nič drugega kot ogledalo njihovega črevesja, ki je pretoplo, kjer je največ imunskega sistema, črevesje je odreagiralo tako, da je vklopilo vse vsa imunski sistem, ki ustvarja ogromno histamina, ki ga telo deponira v črevesje, v pljuča in kožo. Zato opažamo pri mladostnikih in pri otrocih vse več alergij, srbenja kože, dermatitisov, nevrodermitisov in vseh drugih oblik, tako luskavice kot ekcemov, razno raznih vnetij na določenem delu telesa. Srbenje je pa znak, da je pretirana količina hormona, ki ga ustvarja imunski sistem v našem trebuhu. V našem trebuhu imamo več kot 80% imunskega sistema, ta imunski sistem se je sestavni del njega, so bezgavke, so vsi obrambne celice, torej bela krvna telesca, ki so sestavni del našega imunskega sistema, prav tako
odreagira tudi vranica in timus, to sta dva organa imunskega sistema, ki poskušata krotiti, bom rekla, našo vzdraženost imunskega sistema in pomagati telesu. Veliko krat se to ne zgodi, ker nastanejo temperaturne razlike, torej pri pregretosti telesa, pri zastojih v telesu se ti pregreti deli telesa sčasoma podhladijo, zato pa telo ne dosega več normalne temperature, kar pomeni, da so okvarjeni vsi biokemični procesi v telesu, ki zahtevajo za svojo pravilnost tudi pravilno telesno temperaturo. Takrat opazijo ljudje, da imajo mrzle roke, ledene, da poleti spijo z volnenimi nogavicami, da si ne morejo segreti nog, da jih zebe, nemogoče zebe, da se ne morejo obleči, da se šele proti jutru v postelji segrejejo. Kakšno je delovanje telesa, če je taka temperatura? Slabo, in to napačno predvsem v vseh strukturah telesa. Tako telo nima moči, je neodporno in dovzetno za vse vrste viroz. Ogromno ljudi, ki imajo mrzle noge, imajo pa pretoplo glavo. Tudi to, ko izmerimo na vratu, so te temperature močno povišane. Ne v takem pogledu, kot gleda tradicionalna medicina, ker za nas je telo, ki ima 35 stopinj, podhlajeno, ker bi moralo imeti več kot 36. Če ima pa 32 pa pol, da ne govorimo. Za medicino to ne pomeni nič, samo če ima povišano telesno temperaturo. Jaz recimo, ko je bil moj sin na oddelku za opekline, ga niso pokrili, imel ledeno mrzle noge. Kako se bodo te mišice, kako bo se telo zdravilo, kako se bo zdravila opeklina, če je telo podhlajeno? Se ne more. Tako tudi v naravi ne more rasti nobena rastlina, če je mraz. Če ni pravilne temperature, ki je agronomi točno vejo za vsako rastlino, kaj pri kakšni temperaturi pravilno raste, se obnavlja, ustvarja plodove, se razmnožuje, se obnavlja. Prav tako je tudi v telesu, čeprav je tukaj znanja in tudi dejavnosti v tej smeri izredno malo, zato tudi zelo malo rezultatov. Če povemo še o srbenju, koliko ljudi srbi, jaz vsako stranko, ki pride v Planet zdravja, vprašam, vas kaj srbi kožo? Grozno, noge, hrbet, poglejte, se mi ustvarjajo taki mozoljčki. Torej, dermatitis, ki je nič drugega kot ogromno histamina, ki ga telo odloži v kožo, kjer deponira strupe, ko ne more pravočasno razstrupiti telo, je nič drugega kot odraz, odziv našega imunskega sistema, predvsem v trebuhu in trebušnih organih, ki so odvisni od pravilne prehrane. Ljudje, ki imajo dermatitis in srbenje kože, ne morejo jesti mleka, ki je alergen, kot tuja beljakovina, ne morejo jesti jogurte, ker to še bolj povzroča draženje imunskega sistema, saj so živalske beljakovine največji alergen človeku. Torej, vsi siri, meso, da ne govorimo tudi rastlinske beljakovine na koncu, ampak najtežje prebavljive in največji alergeni človeku so živalske beljakovine. In če mi jemo ogromno mleka, smo zasluzeni. Jaz, ko sem bila majhna, smo bili otroci zmeraj smrkavi, skozi bolani, da se je medicina takratna z vsemi možgani odločila, da je cele razrede nas dala na otorinolaringologijo in so nam odrezali mandlje, tako da smo zdaj še bolj bolani, ker so nam del imunskega sistema odrezali. Zdaj točno vejo, da je bila to napaka, ampak nič koliko tisoč nas je, moje generacije, malo starejših in malo mlajših,
ki smo brez mandljev, zato vsa vnetja iz grla toliko lažje preidejo v traheje, v bronhitise in nešteto jih ima tudi težke pljučne bolezni in težave, tako kot astma in bronhitise in težave z dihanjem. Kako je odraz tega hormonskega disbalansa, je tudi pretirana telesna teža, ki pri izčrpanem telesu, ki dolgotrajno trpi zaradi napačnih hormonskih motenj, predvsem ščitnice, odreagira tako, da ne prebavi niti več hrane, ampak fermentira, ker je telo celo pregreto, ker nima več kontrole naš hormonski sistem nad funkcijo telesa, torej glava ne more več kontrolirati podrejenih žlez, ki so prešle v hiperfunkcijo. Še tukaj moram povedati, da v medicini ni poznano, kako mi ustavimo hiperfunkcijo. Recimo ščitnice. Kaj naredijo zdravniki? Odrežejo ti celo ščitnico. Rečejo, veste, jo bomo vzeli ven, ker če ne boste dobili raka. Boste. Kdo pa je rekel, da se ne bo jutri rodil eden, ki bo znal to? Da mogoče kdo že to zna? Kako ustavimo hiperfunkcijo? Če ne, res moramo umreti, ker ne, da ne bo delala samo ščitnica. Telo lahko izčrpa samo sebe v hiperfunkciji do smrti. In to se tudi dogaja. To se pravi, če nam odvzamejo ščitnico, kdo je kontrolor telesa? Kdo je tisti, ki bo kontroliral? Zdravnik? Ali bomo mi prevzeli odgovornost? To se moramo vprašati. Jaz smatram, to je moje osebno mnenje, da ni nobenega zdravnika na svetu, ki bi imel pravico na svojevoljno me prepričati, da mi odstrani organ, ki ni rakast. Pa tudi rakastega ne, ker imam pravico umreti tudi z rakom. Torej, tako hudo se konfrontira tisto pravica do upravljanja s tujim zdravjem in življenjem. Ena od hormonskih motenj je tudi odpadanje las. Ogromno mladih, danes, jaz ko sem bila mlada, sem mogoče poznala enega moškega, da je bil plešast. Danes poznam enega, da ima normalne lase. Od mlajše generacije. To se pravi, treba vedeti, da neravnovesje hormonsko ustvarja tako pregrevanje glave in lasišča, da se to lasišče podhladi in celice naših las, lasni mešički odmrejo. In takrat ni več pomoči. Zato že pri takojšnjem izpadanju las moramo odreagirati, moramo uravnati telesno temperaturo, moramo telesu dati vse, kar mu manjka, torej moramo ga pregledati, kateri minerali, kakšne so funkcije, kako mu lahko v celoti pomagamo, da bo lasišče normalno prekrvavljeno in tudi ne bo prišlo do odpadanja las ali pa izgube las. Najbolj pogosta hormonska motnja, ki jo poznajo ljudje in jo poznate tudi vi, o kateri že vsak človek govori, je napačno delovanje ščitnice. Tako kot sem vam povedala, če je ščitnica kontrolirana in vodena s strani hipofize, to je žleze v možganih, podmožgani, ne v možganih, se opravičujem. Torej, ta žleza je kontrolor našega telesa in proizvaja hormone, ki urejajo delovanje in stimulirajo delovanje ščitnice, da opravi funkcijo, za katero je sploh v našem telesu. In če se vprašamo zdaj, koliko med temi ščitnicami, ki so je zdravijo ta trenutek v sami Sloveniji, koliko je takih, kjer je njihov tireolog rekel, kako pa dela vaša hipofiza? Moramo popraviti hipofizo in se avtomatično popravi delovanje tudi ščitnice. Takih tireologov sploh skoraj ne bom rekla, da jih ni, ampak znanja, kako popraviti hipofizo, ni. Kako ohladiti glavo, kako
Kaj da temu človeku, da bomo pomirili hiperfunkcijo, torej se pravi pretirano delovanje ene žleze, ki izloča ogromno hormonov, ki motijo delovanje celega telesa. Tega skoraj ni. Druga, koliko je napačnega delovanja nadledvične žleze. Da ne govorimo, koliko je napačnega delovanja žolča kot žleze, koliko je napačnega delovanja trebušne slinavke. Če vzamemo samo želodec, je 85% slovenske populacije odrasle bolano na želodcu. Ta žleza ali izloča preveč kisline, ali premočno, ali premalo. Da ne govorimo o refluksu kot posledici tega. Torej, vse to, kar sem naštela, je vezano tudi na hrano. Hormoni so tesno povezani s količino hrane, z količino vnosa kalorij v naše telo. Žleze delajo, če je dovolj toplote. In če ni toplote, žleze delajo vse slabše, telo peša in tudi zboli do take mere, da se ne more niti obnoviti in usahne. Če še enkrat povemo, da hormonske motnje začnemo urejati s pravilno prehrano in s pomočjo našemu telesu preko kože. Torej, kaj lahko naredimo, da popravimo trenutno stanje? Spremenimo temperaturo kože. Če telesu spremenimo temperaturo kože, pride drugačna informacija v našo hipofizo, in odreagira na to. Zato uporabljamo mi tonike, to se pravi tonik, Energy Tonic Extra, ki smo ga naredili za to, da ponovno popravimo temu pregretemu telesu prevodnost. Torej, da mu damo spet toliko energije, toliko električnega potenciala, da lahko telo pravilno cirkulira tako kri, kot tudi limfni sistem in medcelični prostor. S tem, ko damo Energy Tonic Extra na kožo, damo tako informacijo v našemu telesu, naši hipofizi, da vklopi gretje. Ker ta Energy Tonic Extra ima toliko soli, ki dvigne prevodnost do take mere naše kože in daje občutek hladu, da telo takoj odreagira s tem, da vklopi grelec. In kaj je naš grelec? Trebušna slinavka. Torej, naša hipofiza, ki je pregreta, dobi informacijo, da je v telesu mraz. To se pravi, ne bo hladila, ampak bo vklopila gretje. Tako, če ji damo obvestilo toploto, bo hladila. Torej, naša glavna žleza, ki kontrolira delovanje vseh drugih žlez v telesu, če ji dodamo Energy Tonic Extra na kožo, se tako umiri v trenutku ali pa za trenutek otrpne, da začne z regulacijo delovanja celega telesa. Kako to vemo, da je to res? Ker vsi ljudje, ki so vzdraženi, nervozni, pregreti, imajo težave tudi hlad v rokah ali pa v nogah, ko ga orosimo z Energy Tonic Extra, se v trenutku sprostijo. Ker dobimo pravo, naša glava dobi pravo obvestilo in odreagira naša hipofiza z vsemi vzvodi samozdravljenja. To se pravi, da ima naše telo vse mehanizme, če ima pravo informacijo, vse mehanizme, da uredi temperaturo in delovanje celega telesa. To je treba seveda ponavljati, to ni dovolj samo enkrat, zato to kombiniramo tudi s tem, da pomagamo telesu tudi od znotraj z energy kapljicami, ki jih pijemo trikrat na dan ali pa večkrat na dan po 20 kapljic, ki so tudi
sovna raztopina z najmanj 75 in nek, tudi več mikroelementi, ki jih telo so povsem naravne, telo jih razume, jih popijemo, se resorbirajo v centralni limfni sistem in delujejo tudi informacijsko odznotraj. Takrat pa odreagira naš limfni sistem, naš imunski sistem celega telesa, ki odreagira tako, da na vse te slane kapljice se vežejo vsi odpadli elementi, predvsem beljakovine, ker vemo, da v naravi se vse veže na sol in ogljik se pa veže na vse. To je značilna in, bom rekla, zakonitost kemije. Zato pa reče, a se ti je skisalo v glavi? Pojdi se solit. Premalo soli v glavi pomeni tudi premajhno prevodnost električnega toka, pomeni slabšo cirkulacijo, pomeni pregrevanje in tudi samo povišana temperatura v določenem organu telesa spodbudi ta organ, da začne, ki deluje kot organ iz žleza, da začne proizvajati veliko več kot žleza, veliko več, naj bo to encimov, naj bo to hormonov in ustvarja še večji disbalans v našemu telesu. Kako še opazimo, da je naše telo nima hormonskega ravnovesja? Imamo motnje požiranja, imamo bolečine lahko v ušesih, v žrelu, v grlu, pokašljujemo, moti nas v grlu. Ni, telo ne najde poti, kako bi to popravilo, ker nima dovolj moči. Eden od velikih težav, ki jih imamo v telesu, je tudi vnetje sinusov. Ogromno ljudi ima zmašen nos leta in leta. Moram reči, da sem med njimi tudi sama, da občasno me boli grlo, pa me bolijo uši, eno uho, pa drugo, pa mine. To se pravi, vse motnje, ker istočasno telo se trudi, da bi to popravilo. In niti nekaj več kot 14 dni me je 2 meseca motlo v grlu, da bi izkašljala velik kos gnoja, ki je bil pritrjen nekje v žrelu ali pa v grlu ob mehkem nebu, kar me je hotelo zadušiti, pa nisem mogla, nisem našla rešitve, razen da sem si sama na svoj način pomagala in je bilo isti trenutek, kot sem izpljuvala ta strd kos gnoja, bom rekla, ki je bil že trd in pritrjen nekje na sluznico, je bilo moje zdravje v trenutku boljše in v nekaj dnevih sem okrevala. Prej motilo me pa je 1 leto in pol, ko sem imela leta 20 COVID. In je od takrat naprej nisem bila več dobra. Mi je motilo grlo stalno in pokašljevanje in me je bolelo uho in nisem, enostavno nisem vedela, kaj bi to bilo, nisem razumela, da je to lahko neko latentno, subakutno, rečejo, počasno vnetje, ki ga nikoli nisem do konca pozdravila in kateremu v običajnem obisku pri zdravniku ne dajo pozornosti, zato sem obiskala zdravnika prijatelja, ki mi je predpisal pravi antibiotik in moram reči, da je bila to prava pot. Z našimi proizvodi sem pa podkrepila funkcijo telesa in danes lahko rečem, da sem zdrava in hvaležna, da mi je zdravnik, ker je moj prijatelj, prisluhnil, ker če bi šla na normalno ambulanto, bi rekli, kaj pa vi veste, tako je. In mi mogoče niti tega ne bi, kot slišim od drugih, niti ustregli, niti pogledali. Torej, če se vrnem nazaj, bom tako rekla. Tihi znaki bolezni, ki jih ponavadi ne zdravimo in jih odkrijemo z najtežjimi diagnozami, mogoče tičijo zelo blizu naših možganov. Jaz zadnje čase raziskujem, da je skoraj vsak človek ima motnje ali požiranja, ali pokašljuje, ali ga bolijo ušesa, motnje sluha, motnje
motnje cirkulacije glave in motnje v dihanju skozi nos. Imajo ali eno nosnico zaprto ali obe, občasno vnetje sinusov, ki ni niti boleče, niti tako hudo, kot se ga spomnijo iz otroštva, ampak nikoli pozdravljeno do konca. Zdaj si pa lahko zamislite to vnetje, ki je tako počasno potuhnjeno, brez vročine, nekje tukaj v grlu ob naših žlezah, ob naših bezgavkah in je odraz napačne cirkulacije v glavi in s tem tudi napačnega delovanja žlez, ki se pregrevajo, ker če je vnetje tudi otečeno tkivo, je pretok drugačen, tako energije, toplote ali hladu in je tudi cirkulacija limfe in krvi drugačna. Če mi to pestvamo ali tenstamo 10-20 let in nikoli ne pozdravimo, pride do najhujših okvar. Zato mi ni čudno, da zdaj, ko vprašam in si beležim, da večina, bom rekla, 90% ljudi ima motnje v grlu. In tudi motnje v grlu močno rešujemo in uspešno in hitro z uživanjem korteksola. 3-krat na dan 7 kapljic v vodo ali pa na žličko lahko direktno v usta in naše grlo deluje drugače. Čutimo že po prvem, jaz sem za to, da žvrkljamo kakšno minuto in pogoltnemo, ampak čutimo relaks in sprostitev ožilja v našem grlu. Vse, kar se tiče pa našega nosu in naših sinusov, pa uporabljamo olje številka 12, ki ga tako nanašamo za boljšo cirkulacijo v koži na kožo, pri ljudeh, ki se znojijo, istočasno ga uporabljamo tudi ga vbrizgamo v nos, v obe nosnici, ker je na steklenički tudi kapalka, da in pomagamo pri prekrvavitvi in pri rešitvi zastojev v cirkulaciji in v zdravju sluznice, tudi v samemu nosu. Torej, ljudje, ki nas obiskujejo 12-ko, že poznajo, ker je uporabljamo vedno za sinuse, uporabljamo jo za vse sluznice, zato jo lahko damo, jo lahko tudi pijemo, lahko jo tudi namažemo si spolovilo, če imamo težave in to uporabljamo za boljšo cirkulacijo, predvsem starejše gospe, ki imajo suho nožnico, lahko tudi kožo okrog spolovila namažemo in je s tem tudi izboljšana cirkulacija in izboljšano njihovo stanje. Naš tonik, energijski energy tonik in energy kapljice uporabljamo sočasno, našpricamo ali orosimo enkrat dnevno kožo celega telesa, počutje je že v eni minuti boljše. S tem obvestimo telo, da mora popraviti, obvestimo naš preko informacijskih poti, ki so v koži, ki so ponovno vzpostavljene našo hipofizo, da opravi svojo funkcijo, da obvestimo jo, da je v telesu je nekaj narobe. Ko pa pijemo kapljice, pomagamo telesu, da se čim prej reši strupov, mrtvih beljakovin, ki so, bom rekla, uporabljeni hormoni, ki nimajo več funkcije, ki niso aktivni, da jih telo čim prej izloči. Ta dober občutek se pojavi že v prvi minuti po zaužitju. Vsi, ki pridete k nam Planet zdravja, veste zagotovo, da je to res, ker to probamo na licu mesta in imamo olajšavo, tako pri dihanju kot pri splošnemu počutju, že v prvi minuti po zaužitju. Hormonske motnje, na katere sem naštela in ki so motnje vseh žlez, ne samo ščitnice, hipofize, hipotalamusa
epifize, motnje žlez celega telesa, lahko zelo uspešno pomagamo, če uredimo telesu temperaturo. Zato moramo poznati, kaj je tista hrana, kaj je funkcionalna hrana, moramo ugotoviti, kaj telo zmore prebaviti, ne kaj bi bilo dobro, da bi jedlo. Če ne moremo prebaviti, če ne dela trebušna slinavka dovolj, če nimamo dovolj encimov in mi zastonj, da damo hrano, ki jo telo ne more prebaviti, s tem smo zablokirali telo, smo ga še bolj izčrpali in mora fermentirati, mora narediti alkohol iz te hrane, da bi jo lahko se rešilo, ker iz dvanajstnika nazaj ne moremo več bruhati. Zato čutite napetost po hrani. Takrat, ko ste napeti po hrani, ste pojedli hrano, ki jo vaše telo ne more prebaviti, ki telo je zaprlo absorpcijo, v tankem črevesu dviguje temperaturo in bo fermentiralo. Iz hrane bo naredilo etilni alkohol, kar ni nič drugega kot sladkor, in smo še bolj obremenili trebušno slinavko, ki bo morala narediti toliko več inzulina, da bo naredila spet ravnovesje med inzulinom in med sladkorjem v telesu. Naše telo dobi naenkrat ogromno energije, se pregreje in sekundarno se podhladi. Zato rečemo, včeraj sem jedla, mi ni bilo dobro, me je napelo, danes nimam nobene moči in še danes nočem niti slišati o hrani. Prihajamo do toplih in pregretih nog, mrzlih rok, torej vsak del telesa ima določeni del, vsak organ v telesu pripada določenemu delu kože in koža dlani in prstov, rok pripada glavi. To se pravi, v naših koži dlani in prstov se hladi ali pa greje naša glava. Kako lahko rečem, kako bi lahko povedala, če imamo mi pretoplo glavo, kaj naredimo? Podmočim roke v zelo toplo vodo in glava se ohladi, ker manjša temperatura prehaja v večjo. Če nas zebe ali imamo zmrznjene roke, ne smemo dati roke v toplo vodo, ampak v mrzlo, zato da obvestimo močno našo glavo in ta sproži gretje, naval krvi v smeri te roke in roke se nam segrejo. Tudi tisti, ki hodijo v planine, zelo dobro vejo in tudi tisti, ki me poslušate, to tudi razumete, ne? To je poznano. Torej, noge, stopala, koža stopala pa pripada ledvicam, zato obstaja tudi rek, a ne hodi bos, da se ti ne prehladijo ledvice. In res je, da mi moramo segreti kožo nog, če je mrzla, in damo v vodo stopala za 40 stopinj, pustimo eno uro brez, da dodajamo toplo vodo in telesna temperatura se uravna. Torej, ledvica se umiri, ker ni več stimulirana, da je mraz. Ker če je mraz, če ledvica dobi obvestilo, da je mraz, ker je hladilni sistem, ne sme delati, ker bi nas podhladila do smrti. Zato, ko damo toploto, ko je dovolj in se naše telo segrejemo, torej mu vrnemo določeno količino energije, se ledvica sprosti in opravlja tudi svojo funkcijo. Vročina v glavi. Povišana temperatura v glavi je ponavadi vedno povezana z našo prehrano, lahko tudi z alkoholom, s pretirano hrano, s pretiranim uživanjem preveč zdravil, kjer v svoji reakciji v telesu izločajo ogromno toplotnih reakcij in so izoterme, torej se v stiku z našim telesom izloča v reakciji ogromno toplote, to se pravi, toplota po krvi in že po samemu telesu se dviguje proti glavi in spet pregreta glava pomeni nezmožnost telesa uravnavanja telesne temperature s pretoki, tako krvi kot tudi limfe. Tudi te načine
uravnave, dobite v vseh centrih planeta zdravja. In to vam svetujem, da uravnate, preden zbolite. Ker preventiva je še zmeraj najboljši del medicine. Koliko ljudi danes trpi, recimo, če rečemo, za bolečinami ušesih, slabim sluhom, šumenjem, pokašljujejo, vnetje sinusov, bolečin v zatilju in vratu? Absolutno to vsak dan poslušamo, vsak dan lahko rečem 90% strank, ki prihaja, toži za takimi in podobnimi težavami, veliko starejših pa tudi motnje v požiranju. Kot bi imela cmok v grlu, rečejo. To je znak, da je v grlu drugače ožilje, da je lahko tudi zoženo ali pa so razširjene vene, da je poškodovano, lahko pri alkoholikih, lahko tudi pri ljudeh, ki so preboleli razno razne bolezni za visoko temperaturo veliko časa. Tudi vse take stvari lahko če poznamo, kako lahko pomagamo uravnati pretoke limfe in krvi, lahko ogromno pomagamo ljudem. In to delamo na planetu zdravja vsak dan. Zato je tako zelo važna temperatura glave. Tudi temperatura nog, ampak če dela glava, dela tudi telo. Če ne dela glava, so motnje v celem telesu. In danes je ogromno ljudi, ki imajo motnje v cirkulaciji, zato je ogromno diagnoz. Alzheimer, Parkinson, demenca, razno razne kapi kot posledica, razno razne tudi tumori v celem telesu in tudi v glavi. Zdaj je ogromno, tudi rak, če lahko rečem. Rak je bolezen hladu. Če pomislimo, vsi rakasti bolniki so podhlajeni. Vsi nimajo več, torej pešajo žleze in organi celega telesa, imajo slabo prebavo in ne moremo jim dati najtežjo prebolljivo hrano. Jaz sem se zgrozila, ko sem zvedela, človek je bil operiran na črevesju, na onkološkem inštitutu in prvo večerjo, ko je dobil po operaciji, je bilo kislo zelje z klobaso. To se pravi, da me zadene kap. Ne, ampak jaz to poznam, ker je tudi moj sin, ko 5 mesecev ni požiral, dobil porani zrezek, ker mu ga je odredila dietetičarka kliničnega centra. Torej, moram vam povedati, da vse te velike ekstremne stvari, ki niso podobne nobeni stvari, kot sem povedala te dve zadnje, so me pripeljale do tega, da sem se odločila, da bomo imeli učenje ljudi, zato vse laike vabim, ki vas zanima, da bi poslušali o hrani, o oljih, da bi poslušali, kako pomagamo direktno ljudem, sami sebi, da bi se naučili, se lahko prijavite, pokličete Planet zdravja Ljubljana na številko 01-518-7610 in se prijavite na ta tečaj, bom rekla, na to učenje, ki traja en dan in pol in smo ga imeli prejšnji vikend. Bilo je zelo interesantno, ljudje so bili zelo zadovoljni, ker so lahko vprašali ogromno, ogromno stvari, jih slišali iz prve roke in lahko tudi vprašali, kako si pri tej težavi lahko pomagam. Moram pa še povedati, da je v teku tudi tečaj, ki je 4 vikende v 4 mesecih za terapevte, za tiste, ki bi želeli opravljati
terapije ali pa pomoč ljudem na tak način, kot ga ustvarja, kot ga opravlja Planet zdravja že več kot 20 let. Torej, tam ti zaželjeni so, za terapevte so zaželjeni zdravstveni delavci, tako sestre kot vsi drugi profili. Moram reči, da na tečaju, ki so tudi zdravniki in farmacevti. In sem zelo vesela tudi naturopati, ker so moji sošolci. Zato sem tako vesela, da bodo pridobili tudi tako prepotrebno zdravje, ker o temperaturi in uravnavi temperature je bore malo znanja. Je to osnova, da smo sploh zdravi in je potrebno, da bi vedel sleherni terapevt, ki dela bilo kakšno obliko terapije. Ker pa je to stvar presoje vsakega posameznika, prepuščam vam in vam povem, da tudi tisti, ki želite postati terapevti Planeta zdravja, se lahko prijavite na isto številko na 015187610. Vsak dan od 9 do 5, razen petka, ki je od 7 do 3. Tako, moj čas se je iztekel, bom rekla, za danes. Mislim, da je bilo dovolj. Moram pa povedati tudi to, da pri vseh boleznih, ko zbolimo, ne delajo prav žleze in organi. To se pravi, da ne glede kakšno bolezen imate, je moten proizvodnja hormonov, hormonski, ne morem najti prave besede, torej, še enkrat bom ponovila, pri vseh boleznih je motena produkcija hormonov, enih ali drugih, in če tega ne znamo popraviti, prepuščamo telo, da išče in se trudi, da bi opravilo sama, velikokrat tudi samo življenje klone, ker telo v pravem času ne najde rešitve. Zato polagam vam toplo na srce, da je boljše preventiva, da je dobro vedeti, kako si pomagamo sami, pa naj bo to z razno raznimi terapijami ali tudi za uživanje dodatkov k prehrani, ki stimulirajo določene dele telesa ali pa pomagajo v nutriranju telesa, da lahko dobi gradnike za ustvarjanje svojih hormonov, ki so potrebni za kontrolo energijskega sistema v telesu. Torej, hormoni so kontrolorji naše energije, so kontrolorji sleherne funkcije v telesu, in če jih ni dovolj ali če jih je preveč, delajo velike težave in ustvarjajo vse vrste diagnoz, ki jih dobimo v tradicionalni ali pa v naravni medicini. S tem bi končala, se vam zahvaljujem za potrpežljivost, za poslušanje in vam obljubljam, da se vam bom oglasila še veliko krat, mogoče bolj pogosto kot zdaj, ker je na trgu potreba po znanju, da si bomo lahko pomagali, ker je na trgu ogromno bolanih ljudi vsak dan več, ki potrebujejo čisto majhne pomoči, da bi lahko odpravili svoje velike težave, ki se samo še stopnjujejo in velikokrat končajo tudi s smrtjo. Hvala lepa in lahko noč. Thank you.